Ali veste, kako registrirati blagovno oziroma storitveno znamko? V katerih državah želite varstvo? Za katero blago in storitve boste znamko uporabljali? Dober dan, želim registrirati znamko. Kaj moram storiti? Znamka mora omogočiti razlikovanje vašega blaga in storitev od enakega ali podobnega blaga in storitev drugih ponudnikov. Imeti mora razlikovalni značaj in ne sme zgolj opisovati vrste, kakovosti, namena, geografskega izvora ali drugih značilnosti blaga in storitev. Preverite, da vaš znak, ki ga nameravate registrirati kot znamko, ni v nasprotju z drugimi registriranimi znamkami ali tistimi v postopku registracije. To lahko preverite v nacionalni bazi SIPO-DS in drugih bazah, kot je na primer TMView, ki poleg nacionalnih zajema tudi evropske in mednarodne znamke. Če je vaš znak enak ali podoben kateri od registriranih znamk drugih imetnikov ali tistih, ki so še v postopku registracije, tvegate, da bo vaša vloga za registracijo znamke zavrnjena. Kako registriram znamko v Sloveniji? Če želite registrirati znamko v Sloveniji, vložite zahtevo za registracijo znamke pri Uradu za intelektualno lastnino. To lahko naredite elektronsko z oddajo e-vloge za registracijo znamke ali pa izpolnite obrazec Zahteva za registracijo znamke, ki je na voljo na spletni strani urada. Kateri podatki so potrebni v prijavi? To so ime in priimek fizične osebe oziroma naziv pravne osebe, naslov ter kontaktni podatki, prikaz znaka, ki ga želite registrirati kot znamko, ter seznam blaga oziroma storitev, za katere želite registrirati znamko. Kdo lahko vloži prijavo? Prijavo lahko vloži fizična ali pravna oseba. Znamka bo registrirana na ime prijavitelja, ki bo lastnik znamke. Ali potrebujem pravnega zastopnika? Slovenske pravne in fizične osebe lahko zahtevo za registracijo znamke pri uradu vložijo same. Če pa se odločijo za zastopnika, mora ta izpolnjevati pogoje iz nacionalne zakonodaje in biti vpisan v register pri uradu, ki je objavljen na spletni strani urada. Tuje pravne in fizične osebe, ki nimajo prebivališča ali podjetja v Sloveniji, morajo zahtevo za registracijo znamke vložiti prek zastopnika. Moj znak vsebuje ime in figurativni element. Katero vrsto znamke naj izberem v prijavi? Znamke se lahko razvrščajo v različne kategorije. Na primer, znamke, ki so sestavljene le iz besed, kombinacije besed, črk, številk ali drugih standardnih znakov, se uvrščajo med besedne znamke. Figurativne znamke so tiste, ki jih predstavljajo slike, grafike ali besede zapisane v stilizirani obliki. Poleg teh je pri uradu možno registrirati tudi tridimenzionalno ali zvočno znamko. Več informacij o vrstah znamk lahko najdete na spletni strani urada. Prej ste omenili seznam blaga oziroma storitev. Kako ga sestavim? Ob vložitvi zahteve za registracijo znamke morate navesti blago oziroma storitve, ki jih boste tržili pod znamko. Znamke so namreč razvrščene v razrede, glede na proizvode ali storitve, ki jih označujejo. Pri razvrstitvi v ustrezne razrede si lahko pomagate s seznamom mednarodne nicejske klasifikacije ali uporabite orodje TM-Class. Oba sta dostopna na spletni strani urada. Kako dolgo traja varstvo in kje velja? Varstvo znamke začne teči od datuma vložitve prijave in velja 10 let. Veljavnost znamke se lahko poljubno večkrat podaljša za nova 10-letna obdobja s plačilom zahtevanih pristojbin za podaljšanje. Varstvo znamke velja le v državi ali na območju, za katero je registrirana. Kakšen je postopek po oddaji prijave? Urad prijavo najprej pregleda. V primeru pomanjkljivosti v prijavi vas urad pozove k dopolnitvi prijave. Ko je vloga popolna in urad ugotovi, da se prijavljeni znak lahko registrira kot znamka, prijavo objavi v biltenu za intelektualno lastnino. V 3 mesecih po objavi prijave v biltenu lahko predhodni imetniki enake ali podobne znamke vložijo pisni ugovor zoper registracijo. Če ugovor ni bil vložen ali urad ugotovi, da je neutemeljen, urad znamko registrira. Koliko stane registracija znamke? Višina pristojbin za registracijo znamke je odvisna od števila razredov nicejske klasifikacije, v katero se razvršča blago oziroma storitve. Pristojbine zajemajo prijavno pristojbino in pristojbino za registracijo znamke. O plačilu ustreznih pristojbin za podaljšanje
se lahko veljavnost poznanke podaljšuje vsakih 10 let. Informacije o višini pristojbin in načinu plačila so objavljene na spletni strani urada. Bodite pozorni na zavajajoče račune strani tretjih oseb. Če ste v dvomih glede plačila pristojbin, kontaktirajte urad. Kaj pridobim z registracijo znamke? Znamke ni obvezno registrirati, vendar registrirana znamka prinaša številne prednosti. Imetniku znamke zagotavlja izključno pravico, ki jo lahko uveljavlja v primeru kakršnekoli kršitve. S tem se lahko prepreči drugim, da tržijo enake ali podobne izdelke pod isto ali zavajajoče podobno znamko. Z registracijo znamke je lažje dokazati njen obstoj, lastništvo in obseg varstva v primeru spora. Zapomnite si, ustvarite prepoznavno znamko, preverite njeno razpoložljivost, določite blago oziroma storitve znamke, razmislite, v katerih državah ali območju jo boste uporabljali, oddajte zahtevo za registracijo znamke, plačajte pristojbino. Dodatne informacije v zvezi z registracijo znamke najdete na spletni strani urada.